Medtem ko sta otroka že doživljala vse mogoče, sta bila gospod in gospa Banks doma povsem zatopljena v delo. Papirji, peresa in nenehni klici. Vse je bilo veliko pomembnejše od časa, ki je počasi povzel mimo. Ko se zunaj zasliši glasni vrvež, se zazreta proti vratom presenečena in radovedna. V hišo pridrvijo Jane, Michael, Bert in Mary, veseli, razposajeni in še kar sredi plesa. To pa ni pogodu gospodu Banks. Zavzdihne, jih okara in odloči, da jih jutri čaka nekaj zelo pomembnega.